robim zdravnika, da me ofne in pročuje. Me zabud čoklofne, ko me pregleduje, a me čuješ. Mogoče že prepozno sem grozno, pomoč potrebuješ. Moreš čim prej zdihta to, ker počasi oglušuješ. Čuješ tudi bolj slabo, sluh si redno uničuješ. Čisto vsakič, ko greš na koncert, si bolj poškoduješ. In če boš še dolgo delo, to tek se lahko sesuješ. Postav si diagnozo, veš, ki so ti problemi. Sam ne vem pa kak jih reši, dej če veš ti, povej mi. Če imaš rešitev, dej mi kak na svet. Pa nama bo obema dead, boš videl, veš kik maj na bet. In najbolj noro je to, da vidim, kaj se mi dogaja. Sam ne morem preprečiti, da obstaja, pa traja in traja. In vem, da lahko zmagam, sam vsen me peče zgaga. Pa trpim, ker vem, da ni nobenga, ki mi lahko pomaga. Doživim čustveni zlom, boli me pa se sesedem. Ko hočem neki povedat, pa ne najdem prave besede. Planem v jog, zdi se, da je neki narobe. Čutim bolečino in pok, ko neki popne me na gobec. Moram ti priznat, to me ful boli. Ko hočemo tam zbežat, sam mi neki ne pusti. In še teže je zdržat, ko pritis nabije mi. In glih, ko hoče se končat, švit zalije mi oči. To dogaja se že dolgo, pa ne vem, kaj naj naredim. Neki moram hiter zrihtat, ker če ne, lahko znorim. Včasih se počutim hin, pritiska ne zdržim. Pa pomislim, ej kava, če se ustrelim. Eh ne, kaj ti je, ziher je še kak način. Zdokr svet bo itak lepši, če se jutr spet zbudim. Ker lepe life rad živim in zato se tud borim. Zakaj bi cviknul zdaj, če že 25 let trpim. Rad bi videl še ful lepih stvari, ki jih še nisem. Zato pa tole pišem v spomin na lepe vtise. Upam, da te grde čim prej na hitr zbrišem. Utišam šume v glavi in na papirih prerišem. Del tega tud močešnost in trplenje. Pa to povzroča nespečno zbedenje in potenje. Posledično je tudi tu dehidracija in bolečina. Ko v šesih piska, driska, angina in vročina. Res gospod preizpostavljeni ste tekmo stranju. In vaše dobro bote ostali tu na opazovanju. Ne vemo še kake so dolgoročne posledice. Sam verjetno so močne, pa treba malo sedice. Treba bo naredit poseg, operirat, naredit obdukcijo. Z glave vam zradera par besed kot liposukcijo. Krvlešte se tam, da damo vam anestezijo. In ko se zbudite jutr, bo nov dan. Vse bo boljša, dio.